Glede na to, da v lanskem letu so se poletni večeri dobro obnesli, ste se v Javnem zavodu za turizem in kulturo v Radovljici odločili, da to ponovite tudi letos in začenja se v četrtek zvečer oziroma 4. julija zvečer. Ja, tako je. 4. julija začenjamo s četrtkovimi večeri na trgu. Letos jih bo 6 in sicer prvi 4. julija, ko bo koncert zasedbe Elevators. Potem 11. julija prihaja zasedba Like the Rolling Stones. 18. Fade Outs, 25. akustični, potem pa še dva v avgustu. 1. avgusta prihajajo zasedba Murphy in pa 8. avgusta Maja Kevc Amaja. Naj povem, da bomo tudi letos vsak koncert popestrili z kulinarično ponudbo Okusov Radolce. Zopet prihajajo street food ponudbo, ker se je to lani izkazalo za dobro odločitev, jo ohranjamo tudi letos. Ljudje se pridejo družiti, nekaj dobrega pojesti, popiti, uživati v dobri glasbi in pa kulisi Linhartovega trga. Res pa je, da bomo še dvakrat dodali dogodke pred koncert, se pravi 11. julija bo ob 7. ob 19. nastopila angleška zasedba glasbene šole dekleta iz angleške glasbene šole, Ribston Hall School, in pa 8. avgusta ob 18. uri bo nastopila folklorna skupina Lesce. In kaj še priporočate vsem tistim, ki pridejo k vam po nasvet na Javni zavod za turizem in kulturo? Seveda jih mi tudi v letošnjem poletju najprej usmerimo na lep Linhartov trg in na vse muzeje, ki so na našem trgu, tako Čebelarski, Mestni muzej, Šivčeva hiša, nov lekarniški in alkemistični muzej, da si ogledajo cerkev, razgledno točko in pa hkrati jih povabimo na katero od poti ob reki Savi, tudi v Begunje, grad Kamen, na ogled Čebelarja, naša omedelja. Eno dogodivščino si lahko ogledajo oziroma jo naredijo skupaj, gre za novo družinsko dogodivščino, v kateri lahko sodeluje cela družina, interaktivna dogodivščina, v kateri lahko rešujejo naloge in hkrati spoznajo življenje čebel in pa medovite rastline ter na koncu obisk zaključijo v Čebelarskem muzeju. Tako da nešteto možnosti, tudi kolesarske ture, mogoče kakšne bolj gorske ture, res veliko možnosti za preživljanje poletja v Radovljici imamo. Kratka, dovolj zanimivosti. Tako.